Začetek zamude sega v leto 2009, ko država ni zagotovila denarja za gradnjo akumulacijskega bazena. Zdaj, ko je bazen narejen, pa ga ne smejo do konca napolniti, dokler ne bo izvedeno nadvišanje ceste G5 pri Guntah. 1.500.000 evrov vreden projekt bi morala realizirati Republiška direkcija za ceste, a je varčevalni zakon to preprečil. Pol leta je trajalo, da so po obvodu ta denar in obveznost prenesli na Infro. Vlada mora potrditi njen poslovni načrt, šele na to lahko začnejo delati. Zaradi neizvedbe tega projekta ni ogrožena poplavna varnost na tem območju ali pa širše ali nižje, ne? Ampak je pa, bom rekel, vira za zaključek energetskega dela elektrarne. Zaradi teh zamud so ob izpad dohodka podjetje hidroelektrarne na spodnji Savi, pa tudi lokalna skupnost in država, ki bi dobila koncesnino, je povedal direktor Bogdan Barbič. Namreč le s poskusnim obratovanjem bo omogočeno tudi plačilo koncesnine za lokalne skupnosti in potem seveda tudi za ministrstvo. Koncesnina in vodno povračilo je približno 14% od prihodka, ena taka elektrarna pa da približno 5 milijonov evrov prihodka na leto. Dela na nadvišanju ceste naj bi začeli prihodnji mesec in jih zaključili v pol leta. Elektrarna bo začela poskusno obratovati predvidoma prihodnjega junija.